podetek je končan, damo še samo sveži pretešil in to je to. Miha? Ja. Evo. Dovolite. Hvala. Bo? To pa diši. Ja, ne. Dober tek, Pante. Dober tek. Vinko, ti pa dobrodošel. Hvala. Vinko, cena? Ocena bom kar pohvalil. Zelo dobro. Enkratno. Ja. A sej drugače poznamo, ne? Tak je. Iz dobrih sestavin pride dobra stvar. Vsi pravijo bela riba, bela riba. Kaj pa ta, rekel, fama, da je plava riba kdaj boljša ali bolj zdrava od bele ribe? A to drži? Ma to je stvar okusa po človeku. Zdaj, kakor ima kdo kaj rajše. Eni imajo zelo radi od vseh rib sardele, pa so najmanjše. Vemo, da je plava riba, na hitro narejena in jo bo imel najrajše. Kaj pa vi ribiči? Katero imate najraje? A vi? Tukaj nas je tudi dosti. Enih niti lovijo, pa jih niti ne jejo. Vinko, koliko je največja riba, kar si jo jel? No, 14 kil. Tako, kaj je imela. 14 kil je imela pa res. Wow. Koliko je bila pa velika? Dolga? Dajmo reči, toliko. Koliko je bila pa zares dolga? Ne, ne, 112 cm. 112, to je pa... Katera pa je bila? To je bil pa lica. A ste jo pojedel ali si jo dal na gačt pa ne, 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 to se doma poje. Nad računalnik? Ne, ne, to se poje. To se poje. Ja, dobro, no, mislim, največja, a veš, ko grem jaz na lov, a ne, jaz imam doma prepariranega največjega jurčka, ki sem ga ujel, a ne. To se ne poje. Na pisalni mizi. Na pisalni mizi, ja. Ja, ja, se mi zdi. Ribiči imate zelo radi tišino pa mer. Jaz sem tudi tak človek. Rad imam tišino, govorim. Pa me zanima, a je čisto vsak bi bil lahko načeloma ribič po tej plati, da ima potrpljenje, pa da mu je všeč tišina pa mer. No, to bi še šlo. To bi še šlo. Pribor in greš lovit in zdi, ali jameš kaj, ali ne to pa... A pa moraš biti tiho, zato da ne plašiš rib, ali je to samo ena taka stigma ribičev? Dobro, je pa res, da določene vrste rib je boljše, da je tišina, ker zvoki se prenašajo, se ne sme ropotati in tako. Sploh za rade, to pomembno. A tudi vibracije čutijo? Oh, to zelo. Vinko, hvala, da si prišel, da si pohvala moj brodet. Najn brodet, no, štajerski brodet. Upam, da bom drugič ujel malo več, da boš lahko dal mojo ribo notri. V glavnem, glejte nas še naprej, spremljajte naš YouTube kanal, lajkajte, šerajte, predvsem šerajte, ker tisto šera je boljši človek. Jaz pa želim vsem mirno morje v prihodnje.